Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke, v tokratnem dialogu, v katerem sedi Mariborčanka, ki je postala znan obraz slovenske politike in prva od dam, ki so napovedale kandidaturo za predsedniške volitve. Ljudmila Novak, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Sem rekla Mariborčanka, ker ste rojeni v Mariboru, samo zato. Sicer pa bi bilo treba bolj natančno povedati Štajerka, ki je odraščala v slovenskih goricah. Koliko se tega časa spomnite? Kakšen čas je bil? Ja, tudi jaz sem bila pozorna na to, ko ste rekli, da sem Mariborčanka, ampak sem Velčanka. Aha. Doma zgornje Velke v slovenskih goricah. Res mlado sem tam preživela, tudi srednjo šolo sem obiskovala v Mariboru, ampak sem živela doma, sem se dnevno vozila. Potem sem pa šla študirati v Ljubljano, potem sem se pa seveda vračala med počitnicami ob koncu tedna, dokler se nisem poročila in odselila dokončno. Ja, koliko ste se kaj naučili recimo o vinogradih, o trti, o vinu, glede na to, da ste tam odraščali, pa koliko se še danes vračate v te kraje? Res, da sem se pisala Weinhandel, imeli smo tudi vinograd, ampak se spomnim, da kot otrok sploh nisem marala tistega grozdja iz vinograda, ampak bolj onega z brajde, jurko recimo smo rekli. Morala sem pa poditi kokoši iz vinograda, tako da sem imela tako turu, ko je oče rekel, pojedi spoditi kokoši, sem tekla skozi vinograd, spodila kokoši, na drugi strani je bila pa ena dobra brajda, samo ni bila naša. Potem pa nekoč jaz tam lepo poskušam tisto grozdje in soseda me vidi in pravi, kaj pa ti tukaj, se rekla, poskušam, če je že zrelo. Tako da naj mi Bog oprosti, da sem grozdje kradla, ampak samo za poskušati. Zdaj čas trgatov je recimo nekako v tem jesenskem obdobju smo. Maribor je znan po vinu. Koliko recimo bi še vi kakšno besedo dodali na temo Maribora? Ne vsakega, ki je prvič v dialogu, rečemo, da pač Maribor je pa le treba poudariti. Ja, Maribor je lepo mesto, seveda moje rojstno mesto, spomini na gimnazijo me vežejo na Maribor, tudi kar nekaj sorodnikov mojih je živelo in še živi v Mariboru, tako da se rada sprehodim skozi staro mestno jedro in ta pogled z mostu na Lent, na stari del, mi je zelo všeč. Tako da imam lepe spomine na Maribor. In vedno opozarjam ljudi, tudi v Ljubljani, da naj vendarle več stvari organizirajo tudi v severovzhodni Sloveniji, tako da se gostje malo porazporedijo oziroma turisti. V nekaterih krajih zdaj v Sloveniji ugotavljajo, da je že preveč turistov, naprimer v Ljubljani jih je zelo veliko, na Bledu, Postojni, pa tudi v Piranu. Pa tudi Štajerska je tako lepa, Maribor, staro mesto Ptuj, vinska trta, dobro vino, dobra jedača in pijača, štajerska gostoljubnost, tako da bi bilo fajn, če bi se ta masa turistov porazporedila po celotni Sloveniji. Zdaj, ko sva nekako obujali spomine iz časa vašega odraščanja, če sem si pravilno zapomnila in če podatki držijo, ste bili v tistem času zelo aktivna košarkarica. Samo predstavljam si lahko, da ste potem toliko bolj navijali in se verjetno tudi veselili slovenskega zlata na Eurobasketu, torej košarka in navijanje. Kako je bilo? Res je, zelo sem navijala, tudi kakšen spot sem posnela z dobrimi željami. Košarkari so nas v tem času res združili, povezali v Sloveniji. Nihče si jih ne more lastiti, ker so oni to zmago priborili in se jim zahvaljujem za vse te užitke. Hvaležna sem pa tudi tistim navijačem, ki so se podali na pot tako daleč. Kajti sama tega nisem mogla storiti, ker sem imela veliko obveznosti. Zagotovo so navijači pripomogli tudi k boljšemu vzdušju, večji tisti samozavesti, čeprav so tudi tokrat res fantastično igrali naši košarkarji. Včeraj sem jih šla pozdraviti na kongresni trg, čeprav sem jih videla samo od daleč, pa bolj od zadi, ker sem potem morala iti na televizijo, zato jih nisem mogla tako od blizu pozdraviti. V osnovni šoli sem začela igrati košarko, ampak mi smo igrali na peščenem igrišču.
Tako da sem imela večkrat tudi pesek v kolenih, ko smo padli, ampak dobro smo igrali, sploh dekleta, in smo na tekmovanju v Mariboru na šolski ligi, osnovnošolski ligi, smo enkrat zasedle celo prvo mesto. Na to smo bile silno ponosne. Potem pa sem prišla v gimnazijo. Tam pa večina sošolk ni rada igrala košarke, tako da sem veliko krat tekala sama od enega koša do drugega, kadar smo že igrali. Je pa imela gimnazija dobro reprezentanco in sem se tja vključila, potem pa tudi v košarkarski klub Branik, nekaj časa sem tam trenirala, na kar sem imela poškodbo gležnja, kajti na eni tekmi sem grdo padla in nekdo na mojo nogo. Potem se mi je pa to ponavljalo, pa sem odnehala in sem začela igrati rokomet v šolski, gimnazijski šolski reprezentanci. Danes pa najraje igram odbojko, ker ni treba toliko tekati sem in tja, ker imam že malo težko sapo. Sem ravno hotela reči, koliko se še recimo ukvarjate s športom, ker nekako velja tisto nenapisano pravilo, da bi se vsi politiki, pa vsi, ki imamo bolj ali manj sedeče pisarniške službe, morali redno rekreirati in nekako ohranjati zdravje, biti fit in to vam še uspe. Oziroma s športom se res sedaj manj ukvarjam ali pa zelo malo, občasno s prijatelji odigramo kakšno odbojkarsko tekmo. Več pa delam na domačem vrtu, imamo tudi kmetijo, tako da rekreiram se kar redno, še posebej poleti, v jeseni, no tudi spomladi, kajti dela je tam kar veliko, plevel kar raste, več je dežja, več je plevela. Tako da se rekreiram v naravi. Če sva pri športu in ker sva v Mariboru, seveda moram vprašati, ali navijate za NK Maribor, ali spremljate nogomet, ali navijate za koga drugega, če si to sploh upate reči zdaj. Si upam in to iskreno povem, da navijam za NK Maribor že od mladih let in se še spomnim, ko je izpadel iz prve lige in sem pisala pismo svoji sestri v Nemčijo, kjer je živela, in njenemu možu, kako sem žalostna, ker je Maribor izpadel iz prve lige. In sem ponosna, da je Maribor spet tako dober, odličen v Evropski ligi, tako da še naprej želim, da bi zmagoval. No, zdaj sva nekako prosti čas in športne aktivnosti obdelali, potem pa pride na vrsto vprašanje, koliko pa delate? Namreč imam občutek, da ko se pogovarjam z ljudmi, da nekako nimajo občutka, kaj delajo politiki, kaj je vaše delo, koliko sploh delate, kaj je tistega, s čimer si nekako zaslužite ali pa ne zaslužite plače. Ne? Ljudje se nekako vedno dregnejo ob te posnetke, da prihajajo recimo poslanci nepripravljeni na seje. Spomnim se tistega primera, ko so dobili vprašanje, kaj je fiskalno pravilo, pa niso znali odgovoriti. Kako izgleda vaš delovni dan, kaj delate? Poslanci tudi sodelujemo v različnih odborih, pokrivamo različne odbore, zato seveda ne poznamo v podrobnosti vse zakonodaje, ki je v državnem zboru. Mi imamo poslansko skupino, kjer posamezen poslanec z določenega odbora predstavi zakon, pri tem pomaga tudi strokovni sodelavec in potem on ta zakon zastopa. Seveda, večja je poslanska skupina, več poslancev lahko isto stvar pokriva ali pa v enem odboru sodeluje. Nas je manj, zato ima en poslanec kar več odborov. In je nemogoče, da bi vse stvari poznal v podrobnosti, zato je delo tako razdeljeno. Potem je plenarno zasedanje, tam spet isti poslanec ima stališče, če je predlagatelj, seveda govori kot predlagatelj, ostali se vključujemo v razpravo, glede na tematiko, kolikor jo pač smo uspeli preštudirati oziroma jo poznamo ali pa imamo v neki temi nekaj zapovedati. To pa ni vse naše delo. Mi moramo veliko komunicirati tudi z mediji, veliko komuniciramo z ljudmi na terenu, imamo sestanke, nam se najavljajo določene skupine ljudi, interesne skupine, ki hočejo nam predstaviti neko tematiko, neko problematiko. Potem lahko tudi sami pripravimo neki zakon, seveda s pomočjo, za katerega potem iščemo soglasje, se pogovarjamo, dogovarjamo, gremo na teren, na volilno območje.
ker sem tudi predsednica stranke, veliko, pravzaprav po celi Sloveniji moram hoditi, se pogovarjati z ljudmi. Nova Slovenija ima redne mesečne regijske obiske, tako da gremo v neko regijo, obiščemo 5-6 podjetij različnih drugih inštitucij in se tako seznanimo s problemi na terenu in potem to zastopamo v parlamentu, postavljamo poslanska vprašanja, potem hodimo na različne prireditve, kamor nas povabijo, na okrogle mize soočenja. Kdor pač misli, da poslanci samo lenarimo ali pa da nič ne delamo, bi ga z veseljem takega človeka povabila, naj vendarle se pridruži kaki stranki, se vključi, najprej lahko na lokalnem nivoju, lahko na državnem in če je izvoljen, bo na lastni koži poskusil, kako je biti poslanec, vedno smo na očeh, o nas lahko vse govorijo, skozi kritizirajo, vse napake vidijo oziroma nam tudi dodajo tiste, ki niso naše. Skratka, po svoje je vendarle to tudi zahtevna funkcija, tako kot tudi drugi poklici. Jaz nikogar ne omalovažujem, vedno pa trdim, da v vsakem poklicu, vsaki službi je nekaj odličnih, nekaj dobrih in tudi nekaj slabih. In tako kot niso vsi zdravniki zelo zavzeti za svoje delo ali pa vsi pošteni, tako je, ravno tako je v političnem poklicu. Ljudje smo različni z različnimi sposobnostmi, interesi, osebnostnimi lastnostmi. Želim spoštovati delo drugih, pa si seveda tudi želim, da bi tudi moje delo bilo malce bolj spoštovano. Poklici ste večkrat omenili. Po poklicu, če zdaj greva čisto konkretno, ste, če pravilno razumem, profesorica nemščine in slovenščine ali slovenščine s književnostjo pravzaprav, ne? Zdaj, glede na nemščino in slovenščino, bi človek rekel, jeziki vam niso tuji. Torej, ob nemščini me zanima, katerega še obvladate. Zdaj je sploh zadnje čase ta tema se mi zdi veliko krat na tapeti, ne, ko se pač pojavljajo različne kandidature za predsedniške kandidate in vemo, da pač predsedniki pa imajo res veliko opravka s tujimi gosti in sprejemov, torej tuji jeziki. Ker sem živela ob meji na Zgornji Velki, smo se v šoli kot prvi tuji jezik učili nemščino. V gimnaziji sem se potem učila tudi latinščino, fakultativno italijanščino in že v osnovni šoli sem imela tudi učiteljico esperanta, izmišljen mednarodni jezik, tako da sem veliko časa posvetila tudi esperanto, obiskovala različne kongrese esperantske po svetu in sem znala dokaj dobro govoriti tudi esperanto. Res pa je, da najbolj prav pa človeku zdaj pride pogovorno pač angleščina. Ker se nisem nikoli v šoli učila, sem morala začeti obiskovati tečaje. Najbolj intenzivno v času, ko sem postala evropska poslanka in takrat sem to pogovorno angleščino kar osvojila in jo obnavljam ali pa se učim še vedno. Seveda, če se začneš neki jezik učiti kasneje, nikoli nisi tako dober, kot če se v zgodnih letih, ampak pri vsakdanjih komunikaciji nimam težav. Ko sem pa bila evropska poslanka, pa sem videla tudi potrebo, da vsej malo se naučim tudi francosko, tako da sem imela tudi francoski tečaj. Res pa je, če teh tujih jezikov ne uporabljaš, pozablaš. In potrebuješ kar nekaj časa, da zalaufaš, tako rekoč. Tako da jaz sem v Evropskem parlamentu največ govorila seveda o slovenščino, če ni bilo možnosti slovenščine v nemščini, vsakdanjem sporazumevanju pa največ v angleščini. No, iz tega poklica se zdaj navezujeva naprej, namreč niste od nekdaj v politiki, ne? Veliko ste poučevali in zdaj me zanima, če ste se že od nekdaj želeli pač poučevati, biti profesorica, delati z mladimi in kakšne so vaše izkušnje od tega predavanja pravzaprav v razredu, kako je z mladimi, a so res neposlušni, a recimo, ne vem, zelo neradi berejo, da bo nekaj bolj z vašega področja. Verjetno sem že od nekdaj imela to željo, da bi delala z otroki, z mladimi. Najprej mogoče sem celo si želela, da bi bila vzgojiteljica, ker sem zelo imela rada majhne otroke.
Potem na paši, ko sem pasla krave, sem krave malo poučevala, ampak ni bilo veliko tega. Niso govorile. Govorile niso, čeprav razumejo pa kar dobro. Pa so tudi karakterno zelo različne. Potem sem si pa postala pravzaprav biti trenerka ali pa učiteljica športne vzgoje. Veliko sem se tudi z atletiko ukvarjala, igrala košarko, kot sem že povedala, igre žogo so mi bile posebej pri srcu. Z bratom sem igrala tudi nogomet in hokej, še posebej, kadar je imel na obisku prijatelje, pa je manjkal kakšen igralec. Vendar nisem potem šla na fakulteto za šport, ker nisem znala plavati. Sem živela na kmetiji, mi nismo hodili na morje, nikjer ni bilo v bližini nobenega bazena, tako da nisem znala plavati v tistem času in gimnastike nismo imeli. Na fakulteti za šport pa seveda so sprejemni izpiti in bi morala vse to opravljati. Potem sem se pa raje odločila za študij slovenskega in nemškega jezika. Pa danes mi ni žal, še posebej potem, ko sem tudi v mestnem času imela neko bolezen, pa verjetno bi me to oviralo pri športu. Noseča sem bila trikrat, takrat spet malo teže to delo opravljaš. Tako da sem potem ugotovila, da pravzaprav je že moralo tako biti, da sem tudi v tem poklicu uživala kot profesorca slovenskega in nemškega jezika. V nekaterih razredih sem poučevala oboje. Ko sem učila v Kamniku, v srednji šoli, zavodu za invalide, in sem ugotovila, da imaš istega učenca, ki je lahko pri enem predmetu odličen, drugega pa sploh ne mare. In to se je večkrat dogajalo, recimo se zdaj spominjam ene učenke, je pisala krasne eseje, spise, rada brala, nikakor pa ni marala nemščine. In verjetno se je tudi ne zdelo, da sem jaz drugačna učiteljica nemščine, ne? Kot pa pri slovenščini in obratno. Ponavadi nisem imela posebnih problemov z učenci, z dijaki v razredu. Čeprav je moja prva služba bila pa zelo zahtevna. A ni vsaka prva služba zahtevna? Ja, ampak predstavljajte si, da sem bila takrat stara 24 let, prva služba, in sem začela učiti v srednji šoli 5 razredov po 36 dijakov, kovinarjev, takih prvi, drugi letnik, ki so... Ste bili kdaj brez glasu, da ste jih lahko preglasili? Brez glasu zaradi tega, ker nisem prav govorila. Ne da bi vpila, ampak če ti 5-6 ur neprestano govoriš, pa nisi tega navajen, ti zmanjka glasu. Zato sem dihanje morala, in prepona in to, ne? Podobno kot pri pevcih. Ja, zato sem morala najprej obvladati to tehniko govorjenja, potem se seveda ukvarja tudi z disciplino v razredu. Na začetku se loviš, ker se moraš tudi sam še učiti, ker ne znaš vsega, ko prideš v razred. Ampak je šlo. To je bilo prvo leto, prvo leto sem imela slovenščino, drugo leto so mi pa dali nemščino in sem imela druge razrede, drugačne razrede, ker so bili spet drugi problemi. V tistem času so v prvem letniku bili vsi skupaj. Tisti, ki so nadaljevali 4-letne programe in 3-letne in so celo lahko imeli negativno oceno iz nemščine. Potem pa veste, koliko jih je ta predmet zanimal. Tako da te prve izkušnje so bile zahtevne. Tam sem zorela kot profesorica, ki mora obvladati učno snov in razred. V glavnem mi je to uspelo, sem se dobro razumela z dijaki, le eden razred je bil tak bolj trdovraten, ker smo imeli pa vsi probleme. Ampak potem sem se preselila drugam, imela drugačne učence oziroma same učenke, ker sem poučevala v dekliškem vzgajališču Višnji Gori, kjer so bili vzgojno problematični dijaki oziroma dijakinje in je spet bilo potrebno uporabiti drugačne metode. Medtem, ko sem začela učiti v Kamniku, kjer sem bila 18 let, tam pa lahko rečem, da pa sem zelo uživala v svojem poklicu.
Samo en stavek, preden greva na oglase. Pravijo, tudi učitelji to poudarjajo, da je to učenje pravzaprav vzajemno. Ne? Kaj, recimo, ste se vi naučili od mladih? Jaz se od mladih neprestano učim. Tudi zdaj kot političarka, predsednica stranke, imam okrog sebe kar precej mladih. Predvsem občudujem njihovo obladovanje sodobnih tehnologij. Jaz sem odraščala v nekem času, seveda tudi sedaj uporabljam sodobne tehnologije, nikoli jih pa ne bom tako obvladala kot mladi, tako da se dam podučiti oziroma dam njim zadelati tisto, kar oni bolje obvladajo kot jaz. Po drugi strani pa življenje te vendarle tudi izuči, imaš neke izkušnje, neko modrost, veliko krat jim tudi povem, kakšne svoje življenjske modrosti. Najraje pa imam to, da se res med seboj spoštujemo, dopolnjujemo in učimo drug od drugega. Tisto, kar znam jaz, rada predam drugim in tudi obratno. Prav. Zdaj si bova midi vzeli čas za premor. Na vrsti so oglasi. Vrneva se čez nekaj minut. Dobrodošli nazaj, oglasi so za nami. Smo v drugem delu dialoga z Ljudmilo Novak. Uvodoma sem prej v začetku oddaje povedala, da ste političarka, ne? Da ste ena izmed prvih dam, ki ste se odločili za kandidaturo. Ampak v politiki niste od nekdaj, v politiki ste približno 17 let, če sem pravilno si zapomnila, od leta 2000. In zdaj zmeraj vsakega politika ali političarko vprašamo, zakaj takšna odločitev, zakaj biti del politike, zakaj oditi v polje, na polje politike in sokreirati politiko. In zmeraj se mi zdi, da so nekako podobni odgovori, ker sem želel pomagati, ker sem želel delati dobro. Je možno, da ljudem še enkrat povemo takšen odgovor, je možno dati drugačen odgovor. Teh je namreč bilo že več, ne? Jaz sem uživala v svojem poklicu in sem ga imela rada v svojem kraju, torej v občini Moravče, pa sem bila predsednica kulturno-izobraževalnega društva Limbar, vodila sem dramsko sekcijo, režirala igre, nekaj sem jih tudi sama napisala in zato so me ljudje v kraju poznali. Res članica stranke sem postala že leta 2000, prej sem bila tudi članica SKD-ja. Vendar nisem aktivno delovala v politiki, medtem ko moj mož je pa že od nastanka občine Moravče bil občinski svetnik, nekaj časa tudi podžupan. Zaradi tega so me tudi moji kolegi strankarski na lokalnem nivoju nagovarjali, da naj kandidiram za županjo, ker sem bila pač v kraju poznana, priljubljena, ali naj, ne vem, kaj naj še rečem. Zato vam je najbrž tudi uspelo, ne? Saj ste bili županja. Ja, dolgo časa sem se obotavljala, nisem imela posebnega veselja, da poklicno stopim v politiko, sem se pa vedno zanimala za politiko in če je bilo treba tudi kaj pomagati, kaj narediti, sem tudi naredila. Jaz razumem politiko kot tisto delo za skupno dobro in to, ta odnos do tega, do javnega življenja ali pa dela imam privzgojen ali pa sem ga doživela že doma, kajti moj oče je bil tudi zelo aktiven v našem domačem kraju, torej v lokalni politiki, ne da bi jo imenoval politika, ampak je delal za kraj. V tistem času so napeljevali električno napeljavo, pa ustanavljali društva, gasilsko društvo in ne vem kaj še vse. Torej je bil aktiven za svoj kraj. In ko sem potem le privolila v kandidaturo, sem še vseeno upala, da pa morda pa le ne bom izvoljena, ker so bili sorazmerno močni kandidati, tri od teh mojih protikandidatov so bili že podžupani prej. Jaz sem kandidirala na domestnih volitvah, torej za mandat za eno leto. Potem so bile pa redne, leta 2001. Tudi nisem vedela, ali imam šanse, ali nimam šanse. Sem rekla, dobro, če mislite, da lahko tukaj na tej funkciji nekaj naredim, pa se dam na razpolago, kot sem večkrat rekla. In bila sem izvoljena. Najprej sem bila kar zaskrbljena, da ne rečem žalostna, seveda zmagati je vedno lepo, to je prijetno, ko ti čestitajo in zmagaš, ampak
nisem pa bila pripravljena na to, kaj vse me čaka. In ta prehod iz dela na šoli, na občino, ni bil enostaven. To je bil zame najtežji prehod z poklicnega življenja na politično funkcijo. Ker sem naenkrat morala voditi občinski svet, svetniki iz različnih strank in od 14 svetnikov jih je bilo 10 proti meni. Sploh nisem vedela, v kaj sem se spustila, tako rekoč. Zato sem imela najprej največ dela s tem, kaj te trije od teh mojih proti kandidatov na županskih volitvah so bili poraženci in so se zelo trudili, da ne bi uspela v tem letu, ker naslednje leto so nove volitve in so spet želeli, da bi obupala in mi niso hoteli proračuna sprejeti in tako naprej. Skratka, ker sem pa tudi levinja, pa nisem obupala, ampak sem se spoprijela s težavami, nekako pridobila na svojo stran več kot polovico svetnikov, sprejela proračun in na naslednjih volitvah spet zmagala čez eno leto. Potem je bilo pa lažje, ker so videli, da jim ni pomoči, da morajo z mano sodelovati in tako sem potem že stvar obvladala, ampak naenkrat, veste, ko postaneš župan, moraš se spoznati na komunalo, na socialo, na občinski svet, govore moraš imeti, kar mi je bilo še najlaže, ker to sem znala že iz mojega poklica ali pa iz kulturnega udejstvovanja. Veliko stvari je, veliko problemov, ki jih mora župan rešiti. Zato pravim tudi, da župan je veliko težja funkcija, kot pa biti poslanec, ker res lahko veliko govorimo, ne? Nismo pa tako izvršilna oblast, kjer je pa treba stvari izpeljati, kjer so zadaj finance, ki jih boš dobil, želja je veliko, potreb je veliko in moraš vse te stvari usklajevati. Brusel ste že omenili, pa je morda zdaj prav, da še kaj več poveva v tem smislu, ne samo kako ste ga doživeli, pa da ste tam se večinoma pogovarjali angleško, ampak predvsem me zanima, ali ste se tam pogovarjali o Sloveniji. Koliko se govori tam o Sloveniji? Nekako občutek tukaj je, da je Brusel nekaj tam daleč, da je nekaj, kar ni tukaj. Nimamo občutka, ali se res tam ukvarjajo z nami, pod narekovaji. Evropska zveza, Evropska unija je skupnost na nek način enakovreden držav, kjer so vse države, članice na nek način enakovredna. Seveda v parlamentu pa nimamo vsi enako število poslancev, to pa vemo. To je odvisno od velikosti, tudi finance so odvisne od velikosti, koliko neka država prispeva in tako naprej. V mojem času je Slovenija veljala za eno od najuspešnejših novih držav članic. Takrat je bilo 10 novih članic. Mi smo bili najhitreje napredujoča država članica, zato smo tudi kot prvi od novih članic predsedovali Evropski uniji leta prvi polovici leta 2008. Leta 2007 pa smo že kot prvi sprejeli skupno valuto evro. Slovenija je imela takrat visoko gospodarsko rast, dobro je napredovala, same pozitivne stvari so bile takrat izrečene o Sloveniji. Jaz sem seveda zelo ponosna Slovenka in sem tudi veliko pripovedovala o svoji državi, deželi, znamenitostih, lepotah in povabila evropske poslance tudi na obisk v Slovenijo. Tako je prišla delegacija odbora za kulturo, tudi v Maribor smo jih pripeljali in sem bila ena od prvih, ki se je zavzemala tudi za to, da bi Evropska prestolnica kulture bila Maribor. Tako da sem peljala to delegacijo tudi na Ministrstvo za kulturo, kjer smo rekli, da glavno mesto ni potrebno, da je tudi prestolnica kulture, zato ker je že glavno mesto tako glavno mesto. Je fajn, če je neko drugo mesto prestolnica kulture. In sem to širila, morda sem tudi kaj k temu pripomogla, da je potem bil Maribor skupaj z drugimi mesti, da je še severovzhodna Slovenija imela nekaj od tega. Potem sem tudi povabila nekatere poslance na obisk, so me obiskali, niso mogli verjeti, kako lepi deželi živimo. Skratka, jaz sem pa še en velik dogodek sem organizirala v Evropskem parlamentu. Največji sprejem, bi lahko rekla, in tudi kulturni dogodek,
organizacijo so mi zaupali tudi drugi člani Evropske ljudske stranke iz delegacije iz Slovenije, tako da sem v imenu takrat 4 poslancev to organizirala, slovenska praznična miza. Pel je pevski zbor iz Moravč, potem so podeželske žene pripravile domače dobrote od potice, pirhov, raznih stvari in pa rokodelke, pa vso dekoracijo za mize. Tako da je bila čudovita miza z dobrimi jedmi, z lepim programom. Taka klasična, in je, ne, slovenska. Po oceni okrog 500 ljudi prišlo tam. In so mi potem povedali rokodelke, da so prtičke morale držati, da niso šle s kom, ne, ker dobrote so kar z veseljem jedli in so bili tudi lepi prtički, tiste pa so učuvale. Povsod, kamor grem, jaz srcem govorim o Sloveniji, na katero sem res ponosna, smo vsi lahko ponosni. Seveda me tudi določene stvari motijo, pa bi želela, da bi bili Slovenci bolj optimistični, bolj, da bi se navzeli bolj pozitivnega duha, takšnega, kot so ga pokazali naši košarkari, ki so verjeli vase, kljub temu, da bi lahko rekli, ja pa kaj mi iz majhne Slovenije, če so pa tam Španci, ki, katerih igralci igrajo ne vem kakih ligah, bolj znani, bogatejši klubi. Tudi Maribor bi lahko rekel, ne, kaj bomo mi revčki, če pa imajo tam bogati klubi. Proti milijonskim klubom, tako. Ja. Zato te samozavesti, tega samospoštovanja nam primanjkuje. Preveč tudi jamramo, ne vidimo, koliko stvari imamo, več kot ima marsikdo drug. Ker sem precej tudi potovala po svetu, tudi na druge kontinente in sem videla tam revščino, razmere, v katerih živijo mnogi ljudje, sem rekla, ni dežele na svetu, kjer bi raje živela kot v Sloveniji. Res. Tega bi se morali bolj zavedati, biti na to bolj ponosni in si seveda z vsemi močmi prizadeva, da bi Slovenija še naprej napredovala. Jaz sem prepričana, da Slovenija lahko postane ena od najuspešnejših držav na svetu. Mnogi kazalci kažejo na to. To je pa že iz tistega časa, ko se je govorilo, ne, da čakamo, kdaj bomo mi postali tista obljubljena Švica. Ja, ampak pogledajte, mi bi lahko bili Švica, če ne bi preveč slovenskega denarja odtekalo v Švico. Na neke skrite račune. Veste, da govorim o nepoštenih praksah, ki so se dogajale tako v državnih podjetjih, kot tudi v državnih bankah in še kje. Torej, če bi ves ta denar bil doma in to ocenjujejo kar na debele milijarde, koliko tega slovenskega denarja je zunaj, bi lahko imeli boljše pokojnine, boljše štipendije, boljše zdravstvo. Vse to je odteklo ven. Zato jaz pravim, da moramo biti pred zakonom vsi enaki, ker večkrat ugotavljamo, da majhne ribe... Da so dvojna merila, ne? Dvojna merila in tistim je lahko dokazati, tisti, ki pa res so zagrešili ali pa goljofali ali pa gre za velike količine denarja, pa jim se kar ne da nič dokazati. Ampak kdo pa lahko to zagotovi, da bi res bil takšen red, ki naj bi bil? Kdo lahko to zagotovi? Je to sodišče, je to vlada, je to parlament, je to predsednik države, kdo? Vsi skupaj. Družba kot celota. Mi imamo pač ta problem korupcije, tudi v slovenski družbi. Začne se pa res v politiki in na političnih funkcijah. In v tem smislu moramo biti politiki zgled. Če pa se vidi, da pač nekateri politiki so zaščiteni in se jim nič ne zgodi, najprej so neke afere, potem so aretacije, hišne preiskave, na koncu se skupaj zastara, ljudje nimajo več zaupanja ne v politiko, ne v sodstvo, ne v to državo. Torej, v kredibilnih, normalnih državah politiki ob neki majhni aferi ali pa nepravilnosti odstopijo. Pri nas pa žal redko oziroma so odstavljeni tisti, ki so ukradli pašteto, tisti, ki pa so res tisoče evrov prejemali kot za stalno pripravljenost in podobno, pa ostajajo. Ne? Ta neenaka merila. In tukaj je pomembna recimo tudi vloga predsednika države, ki pa mora biti moralna avtoriteta in predsednik države reče, družba gre v napačno smer, dajmo, pogovarjamo se o tem, to in to je prav, to in to gre narobe.
In pa seveda sodstvo. Sodstvo vendarle je tisto, ki preganja protizakonita dejanja. Preveč stvari zastara, seveda spet bomo rekli, so dobri sodniki, so dobri tožilci, so dobri pravniki in žal tudi taki, ki pa niso dovolj učinkoviti in zato ne pride do sodnih epilogov. In potem se ta slaba luč se potem meče na celotno delo sodstva, kar pa seveda tudi ni prav. No, zdaj nadaljujemo v tej smeri proti predsedniškim volitvam. Če rečem takole, evropska, ne, še prej lahko začnem, županja ni bilo dovolj, ne, se pravi na lokalni funkciji ni bilo dovolj, evropska poslanka ni bilo dovolj, poslanka v parlamentu ni bilo dovolj, predsednika stranke ni bilo dovolj, podpredsednica vlade še vedno ni bilo dovolj. Zakaj torej zdaj še kandidatura za predsednico Republike Slovenije? Ja, vse te funkcije ste našteli, to pomeni, da imam veliko političnih izkušenj na različnih političnih funkcijah. Na vsaki sem se veliko naučila, spoznala veliko problemov, način delovanja, reševanja. Menim tudi, da sem te funkcije dostojno opravljala in tudi zaradi tega lahko potem se potegujem za neko novo funkcijo, ki ne bom rekla, da mi je pisana na kožo, ker to že drugi kandidati pravijo, ampak za katero menim, da imam pač določene lastnosti ali pa kvalitete, da bi jo lahko dostojno opravljala. In za to funkcijo se mi pa zdi to pomembno, da ima predsednik jasna stališča, da pove, kaj je prav, tudi za ceno naslednjega mandata, ker predsednik mora biti moralna avtoriteta in če je takšen, potem mu ljudje zaupajo, sledijo, spoštujejo njegovo mnenje. Seveda predsednik države nima izvršilne funkcije, tako kot predsednik vlade ali pa ministri, ne? Mora pa pozvati ali pa odpirati taka problematična vprašanja in pozvati vlado, kar vidi, da je v družbi narobe ali pa kar je potrebno spremeniti. Mi imamo velike probleme, ker zadnje vlade so se premalo odločno lotevale nujnih posodobitev, da ne rečem reform. Vidimo, da se življenje hitro spreminja, vse nove stvari nastajajo, novi problemi, nove zahteve, zato naši podsistemi, kot so šolstvo, pa zdravstvo, pa pokojnin, socialni sistem in vse te politike so nujno potrebne določenih posodobitev ali pa reform. Ker se pa ljudje in tisti na vodilnih bojijo narediti neke odločilne korake, ki so v prvi fazi lahko tudi zelo nepriljubljeni, rodijo pa rezultate na dolgi rok, zato se te stvari odlašajo. In funkcija predsednika pa je, da na takšne pereče probleme v državi pa tudi opozori. Veliko se je, bom rekla, špekuliralo ali pa ugibalo in poročalo in razne navedbe so bile v tej smeri, da kandidirate malo iz kljubovanja, da bi bila pa vendar končno ena ženska voditeljica, ne, ker še nismo imeli ženske predsednice države, ne, odkar pač Slovenija obstaja. Je bilo kaj kljubovanja ali imate res tisto željo v smislu ženske voditeljice, namreč bojda je vaš idol ali pa zgled Angela Merkel, ne, kot primer ženske voditeljice? No, Angela Merkel je zagotovo svetovno priznana dobra voditeljica, ker ne nazadnje, tako kot raste gospodarstvo v Nemčiji in tako kot je Nemčija pravno dobro urejena, tako da državljani verjamejo v pravičnost države, kot kažejo tudi raziskave, tako si jaz želim, da bi bila Slovenija napredna, gospodarsko uspešna, ker to potegne za sabo vse druge stvari. Najboljša socialna politika je uspešno gospodarstvo. In odločne ženske so v zgodovini že veliko naredile. Če greva še nazaj, tudi leto sem ponovno prebrala življenjepis Marije Terezije,
ker ona je naredila take čist praktične stvari v dobro ljudstva. Mislite, šolstvo, na primer? V šolstvo, v poljedelstvo, se vsi poznamo, v Šenčurju, pri Kranju ima spomenik, ker tam so pridelovalci krompirja in so jih hvaležni, da je na naših območjih zahtevala, naj kmetje sadijo krompir in s tem pregnala lakoto. Kolikor vem, tudi tisti nasadi hrušk, tistih tepk ob cestah, drevorede, tudi menim, mislim, da ona zahtevala, zato da so imeli no, te uprege volovske, živinske, da so imeli tudi nekaj za podzob, za žejo, in podobno, potem odpravila je smrtno kazen. Pred kratkim sem brala tudi v zvezi z lovstvom, da je gospoda pomendrala polja in s tem pa seveda tudi pridelke in so se kmetje šli pritožiti njej cesarici, da pač družine strpijo lakoto, gospoda pa na lovu vse pomendra in je takrat ukrepala, je spet določene stvari postavila, koliko lahko kmetje sami lovijo, ne, in da morajo lovci gospoda paziti, da ne pomendrajo pridelke in tako naprej. Ona je bila čisto praktična in čisto življenjska. In mislim, da imamo pa tega ženske malo več kot moški. Čeprav vedno pravim, da ženske, moški moramo sodelovati, da je to najboljše, ker imamo različne poglede. In doma, Venera in Mars, ne? Doma, če pogledam tudi sebe ali pa svojo družino, ženske veliko več stvari vidimo, ne? In seveda potem možem povemo, kaj morajo narediti. In če se malo pošalim, potem mož reče, sej sem rekel, da bom naredil, pa ne me vsake pol leta spominjati, da še nisem. In mislim, da je tudi v državi tako. In na vseh najvišjih političnih funkcijah imamo zdaj moškega. In ko so mene določeni moški nagovarjali, da naj kandidiram, se mi je pa res prav usedlo v srce eno prepričevanje ali pa eno mnenje uglednega gospoda, ki mi je rekel, slovenska ženska je pa toliko naredila za slovenski narod, koliko žena je držalo po konci cele kmetije, družine, možje so bili, ne vem, v vojnah in tako naprej in bi zaslužila eno, vsaj eno pomembno politično funkcijo. In sem rekla, ja, to je pa res. No, drugi gospod me je pa zelo lepo potolažil. In je rekel, sej, mi moški smo za to, samo ženske vas morajo izvoliti, ki pa raje volijo moške. A ne? Tako da nisem kandidirala ali pa ne kandidiram zaradi neke kljubovalnosti, čeprav kot levinja mislim, da ni nič nedosegljivo, da se s trudom in delom da veliko doseči, ampak iz neke odgovornosti. Da, sem tukaj, ljudje imajo možnost izbire, tudi ženske. Če se bojo ženske odločile, da bodo bolj volile ženske kot moške, bomo imeli žensko predsednico, sicer bojo spet plavo oki predsedniki, jaz imam pa žal zelene oči. Zdaj ste nekako že namignili na konkurenco. Torej, bili ste prva od žensk, ki ste napovedali kandidaturo, niste več edina. Ta seznam se mi zdi, da se je res zelo razširil, da je morda celo nenavadno veliko število kandidatov in kandidantk. Zdaj, ne vem, recimo za aktualnega predsednika Pahorja napoveduje nov mandat. Kot prva resna izzivalca ste se takrat štela gospod Jazbec in gospod Šarec. Zdaj ženske ste tudi že tri napovedale. Kako recimo vi gledate na konkurenco? Konkurenca je v vsakem primeru dobra. In prav je, da imajo državljani možnost izbire in prav je, da zmaga najboljši. Upam, da bo zmagal najboljši ali pa najboljša. Žal je večkrat tako, da nekdo ima več medijske podpore, tudi z anketami se da ustvarjati neko psihozo. To smo že videli veliko krat, ko neka stranka še ni bila niti ustanovljena, pa je že imela ne vem kako javno mnenjsko podporo. Tako da z anketami se da dela določen inženiring, da nekateri javnomnenjski voditelji pokažejo, koga je treba voliti, češ da ima že tako veliko podporo. Jaz vse to vem, vse to poznam, pa vendarle pravim, nič ni nedosegljivo, nič ni nemogoče, tako kot so slovenski košarkarji ali pa mariborski nogometaši rekli, vse je mogoče in tako tudi jaz delam vse, kot da bom izvoljena,
Vedno pa pravim, da Bog ve, kje me potrebuje in da če ne bom, imam še veliko drugih rešitev. Tako da na nobeno funkcijo nisem tako navezana, da bi bila od nje življenjsko odvisna. Zame je še vedno prva družina, ki jo imam rada, kjer tudi se najbolje počutim, ki jo seveda postavljam na prvo mesto. Funkcije pa, če bojo ljudje menili, da sem pa jaz tista, ki bo dobra predsednica, bom to upravljala, sicer pa lahko delam tudi kaj drugega. Verjamete v zmago, preden greva na oglase? Lejte, vse je mogoče. Tudi, če se spomnimo nekaj časa nazaj, je aktualni predsednik imel 80-odstotno podporo. Potem sem pa videla, da je prav neka želja pri ljudeh, da bi vendarle imeli še kakega verodostojnega kandidata. In ko sem jaz predlagala svojo kandidaturo, sem doživela nek tak pozitiven odziv in čestitke za pogum. Zdaj pa seveda pomembno je, kdo se bo uvrstil v drugi krog. V drugem krogu pa pravijo, da je vse mogoče. In jaz delam zdaj za drugi krog. Tole pikico oziroma češnjo na vrhu smetane si bova pustili za po oglasih, takrat se vrneva v drugem krogu, torej ostanite z nama. Tako, dobrodošli nazaj v tretji košček dijaloga, ko s vam z gospodom Miro Novak napovedali drugi krog na nek način. Vsi se mi zdi, da ga pričakujejo, tudi analitiki, medijski kritiki in vsi ostali nekako ves čas namigujejo, da se bi najverjetneje naj zgodil drugi krog. Ali si upate napovedati, kdo naj bi bil v drugem krogu? Ali če sem še malo bolj provokativna, če ne bi bili vi, ali bi komu izrazili javno podporo? Kot sem že prej napovedala, se potegujem za drugi krog. Zato ne morem drugega napovedovati, da bom sama tam, seveda bo pa še nekdo. Potem je pa odvisno, ukolikor pa to ne bi bilo, jaz še vedno verjamem, da to bo, potem pa seveda bi se odločali v stranki, kdo je pač najbolj po programu, kdo je najbolj vreden zaupanja, da bi ga mi podprli. Morda tudi ne, če se mnenja razhajajo, potem pač prepustimo, da se naši volivci odločajo po lastni vesti. Verjamem pa, da bodo imeli komu dati svoj glas. V stranki nekako sledite geslu Gradimo normalno Slovenijo. Kakšna pa je normalna Slovenija ali kakšna je nenormalna Slovenija, če imate tako močno besedo v samem geslu? Je Slovenija danes nenormalna in bi morala biti jutri normalna? Kako to gre? V nekaterih stvareh ali pa v nekaterih pojavih je nenormalna. Lejte, mi živimo ob meji z Avstrijo. Zelo radi se primerjamo z Avstrijo, radi se primerjamo z Nemčijo in z uspešnimi državami. Mi si predstavljamo normalno Slovenijo kot Slovenijo, ki je gospodarsko uspešna, kjer zakoni veljajo, kjer se spoštuje vsakega človeka, kjer ima vsak človek v začetku enake izhodiščne možnosti, kjer vlada v družbi dialog, ne pa delitve, naše, vaše, levo, desno, seveda ljudje imamo različne poglede, kar je plod demokracije in kar je prav, vendar ni potrebno, da smo zato sovražniki, da se zato nekako obmetavamo. Predvsem pa je za nas normalna Slovenija, da so takšni zakoni, da jih spoštujemo in pa da so tudi razumljivi in izvedljivi. In da je takšna birokracija, ki ljudem ne otežuje življenja, ampak jim pomaga. Že če se primerjamo z Avstrijo, tam na primer imajo velikokrat pavšalne obdavčitve pri gostilničarjih, pri dopolnilnih dejavnostih, pri raznih zadevah in tam se ljudje lahko posvetijo tistemu svojemu osnovnemu delu, ne da bi zato vsakih 5 minut imeli nad sabo nekega inšpektorja, ki ga kaznuje, če eno klobaso narobe proda. Kar se dogaja danes, ne? Spet bom rekla, tisti, ki pa so milijone odpeljali, pa se jim nič ne zgodi, ker niso sposobni niti spisati obtožnice in dokazati, kaj so naredili. Torej, to so tiste nenormalne anomalije? Tako, ali?
To je tisto nenormalno in mi želimo torej zmanjšati birokracijo, narediti take davke in prispevke, da smo primerljivi spet z nam primerljivimi državami. Kam odhaja naša zelo usposobljena delovna sila? V Mariboru imate tukaj že velik problem, pa najboljši zdravniki bodo šli čez mejo, pa najboljši inženirji in veliko krat je to razmerje, recimo, ob enaki bruto plači je lahko v drugi državi precej boljša neto plača. Zaradi različne davčne stopnje tako, in vsega tega. In to bi mi želeli narediti bolj primerljivo, da bi bili ti prispevki torej manjši, na drugi strani večja neto plača, bolj večja motivacija za ljudi. Recimo kmetje danes imajo toliko enih papirjev za izpolnjevati ob vseh subvencijah, morebitnih, ne, ali pa če hočejo prodajati ali na tržnici ali kje drugje, tako da se v tem dušijo. In tukaj poenostaviti postopke, poenostaviti zakone, narediti bolj življenjske. Ali pa zdaj recimo ob Magnija, ne? Za eno podjetje se je naredilo vse, cela država je delala, prav je se je še kako so potrebna delovna mesta. Jaz pa poznam primere, kjer pa podjetja čakajo 10 let na to, da dobijo dovoljenje, da se lahko malo razširi pa poveča. To je tisto nenormalno, ker bi lahko imeli veliko več delovnih mest. Ljudje bi z večjim veseljem delali, če bi bili davki in prispevki bolj normalni. Ne? Zato nam nekaj manjka še do te normalnosti. Nova Slovenija v parlamentu je dala že veliko takih predlogov za izboljšanje. Tu in tam je kakšen celo sprejet, ampak veliko, veliko premalo. Ker mi živimo kapitalizem, tržno gospodarstvo, imamo pa še vedno socialistično miselnost. Ne? In s tem se tudi duši ustvarjalnost in podjetnost ljudi. Poglejte, koliko imamo izobraženih mladih, ki so tudi podjetni, pa zaradi prav teh težav, kot sem jih omenila, se jim ne splača, ali se jim časi ne ljubi, ali grejo raje nekam drugam čez mejo, ker imajo več teh možnosti. Spodbujati ljudi in jim dati tudi možnosti, da bojo pokazali svoje znanje, ustvarjalnost in da se jim bo splačalo delati. Dajmo ljudem delo in bo potrebnih manj socialnih prispevkov. Bolj, ko bo uspešno gospodarstvo, bolj bo, manj bo potrebno sociale, večje bojo pokojnine in podobno. To je za nas normalna država. Pravijo, da je denar za to, da kroži, ali kako že gre tista misel. Ja, zagotovo. Znano je tudi, da zagovarjate krščanske vrednote in jaz imam pripravljen en citat, ki sem ga prebrala v nedavnem vašem intervjuju v Mladini in sicer: "Ljudje smo nepopolni, zato moj idealni človek, ampak Kristus, še Kristusa, ki je učil samo pozitivne stvari, so na koncu ubili." Zdaj, glede na to, da živimo v 21. stoletju, lahko morda kakšen tak krščanski pogled na določene teme, kot so laži, ki jih naj bi bilo v politiki ogromno, ali pa kot so recimo splav, ki ste ga tudi večkrat sami poudarjali, ali pa kot so istospolne poroke. Ene take teme so lahko, se mi zdi, večkrat na tapeti in se lahko potem ta krščanski pogled razume nazadnjaško ali ne. Je to vaša prednost ali šibkost? To so moje vrednote, ki jih nikoli nisem skrivala, ki mi je tudi veliko pomenijo, pa nikoli nikogar ne silim, da mora biti on kristjan, če tako ne čuti. Meni pa to pomaga v življenju. In zakaj sem rekla, da nimam človeških idolov? Jaz lahko nekoga občudujem, ki čudovito poje, ki čudovito igra, ki je strokovnjak na nekem področju. Ne? Kot človek, kot tak, pa je zelo malo svetnikov v vsakdanjem življenju. Zato sem rekla, da je zame idol, ideal Kristus in njegov nauk, ki me še nikoli ni razočaral in iz njega res lahko črpam. In poglejte, ste rekli, da morda sem pa nazadnjaška, ne? Da vidimo, morda takšni pogledi so lahko nazadnjaški. Poglejte, najboljši košarkar Evrope, Goran Dragić, nosi križ, on je sicer pravoslavce, drugače križa, priznava Kristusa, a je nazadnjaški. On samo priznava, da je neka avtoriteta nad njim, da ni on človek, največ vse,
In zaradi tega ga imajo ljudje tudi radi, ker je spoštljiv, ker se z drugimi, ker je dober kolega, dober človek, ker mu pač to pomaga. In meni tudi evangelij pri tem, da sem boljša, ne rečem, da sem jaz najboljša pa najbolj dobra, nikakor ne, ampak da vem pa, da sem tudi zaradi tega boljša, kot bi morda sicer bila, ker me evangelij Kristus k temu nagovarja. In ker se vračam tja in ker sem takrat srečna, kadar sem živim po tem idealu. No in do tega spoznanja sem jaz prišla v času, o katerem sem prej pripovedovala, da sem bila županja, ko so mi zelo nagajali, ko so podle stvari pisali o meni, tudi zdaj se pač to dogaja, ne, laži, natolcevanja, bila sem diktator, nesposobna, skratka, polno tega. In takrat sem rekla, ampak jaz vem, kdo sem, jaz vem, kaj je res, pa kaj ni res. In sej, Kristus je same dobre stvari delo, ampak človeku je pač žal tudi to, da tudi tistega, ki je dober, ga velikokrat ne marajo. Ne? Zato jaz ne smem tega jemati osebno, ampak je pač to del te politične igre, politične funkcije in jaz moram to sprejeti in živeti naprej. In zato mi je to pomagalo živeti. Ali pa če zdaj vzamemo, recimo, Tavareš, tudi sam pove, je viren, ga imajo igralci radi, je dober prijatelj in mu to pomaga. In nas takrat, ko daje gole, to nič ne moti, da je viren. In ko daje Dragič koše, nas nič ne moti. In ko Prevci skačejo in zmagujejo, nas nič ne moti, da so virni. To so neki predsodki. Jaz pa pravim, zakaj bi se v Sloveniji tako bali kristijanov? Pa kristijani nikomu nič nočemo. In vsa slovenska kultura od prvih knjig, prvih pesmi, prve literature izhaja iz krščanske kulture. Tudi če nisi viren, bi morali mi imeti veliko več spoštovanja do krščanstva, ker krščanstvo je nas oblikovalo, naš narod je oblikovalo. Vrednote, družbene norme, ne? To tako, mislite, ne? Jaz nikogar ne silim in razumem, da nekdo ni viren. Jaz spoštujem ljudi glede na to, ali so pošteni, ali so dobri, ali so odgovorni, kako se z njim. To so tiste vrednote, po katerih jaz ocenjujem ljudi. Vem pa, da človek potrebuje tudi duhovno hrano, da ni dovolj telesna hrana in voda, ampak potrebujemo tudi duhovno hrano. In ljudje jo iščejo. Jaz sem jo pač našla v evangeliju, nekdo jo išče v naravi, nekdo jo išče tudi v indijski duhovnosti, nekdo jo išče spet ne vem kje. Jaz sem jo našla tukaj in pač ne potrebujem, da še ne vem kje iščem, ker mi to zadošča za moje življenje. In glede na to pač potem imam svoje prioritete, svoje vrednote, ki me spet spodbujajo k temu, da sem spoštljiva do drugih ljudi, da se znam pogovarjati z različno mislečimi. Jaz sem tega vesela, nikoli se tega ne sramujem in si želim, da bi v slovenski družbi bilo to normalna tema pogovora. In glejte, me zelo boli zdaj, ko je bil tisti blagoslov neke šole, ki so učitelji hoteli, starši so hoteli, nekdo je prijavil in to je zdaj velik škandal, kako se v šoli tam opravilo blagoslov. Ja, kaj mi hočemo za naše otroke? Da bi bili srečni, varni v šoli, da bi se veliko naučili. A to res lahko škoduje? A je potem boljše, če se kregajo, prepirajo, tepejo? Zakaj bi se tako bali krščanstva? Zakaj se nekateri tega tako bojijo? Jaz odgovora na to nimam, niti nisem strokovnjak, niti nisem teologinja, tako da jaz vam ne morem odgovoriti, ampak bom pa rekla hvala, da ste nam vi... Pogovarjava se, dialog imava, to sem izpostavila tudi kot vprašanje gledalcem, ker sem vedno znova presenečena. No, še nekaj bom povedala, recimo v mnogih parlamentih po Evropi in tudi v Evropskem parlamentu imajo molitvene zajtrke. To pomeni, da nekoga povabijo, ne duhovnika, nekega laika, nekega človeka, ki tam pričuje, zakaj je postal viren, kako in tam potem se o tem pogovarjajo s poslanci. In tudi v slovenskem parlamentu sem jaz to začela, trikrat smo že imeli. Imeli smo tega brata Juna, znanega Kitajca, političnega zapornika, ki je potem bil z božjo pomočjo rešen iz zapora.
Imeli smo bivšega etiopskega premijera, ki se je v zaporu spreobrnil v krščanstvo, in naša gostja je bila tudi mariborska igralka, gospa Milada Kalezič, ki jo poznam še iz študentskih časov, ker je njena sestra bila slučajno moja sostanovalka v študentskem času in tudi njena življenjska zgodba je izredno zanimiva. In glejte, tudi to je prav z namenom narediti neki korak naprej. Da, in bila sem v nemškem parlamentu, ker imajo sobo za meditacijo, pa imajo tam svetopismo in tudi Koran. Da je to nekaj normalnega, da to ni nekaj proti državi. In da če naprimer duhovnik, župnik in župan sodelujeta, oba delata za dobro ljudi, je to lahko za kraj nekaj najboljšega. Če posvetne oblasti in cerkvene oblasti, katerekoli, med seboj sodeluje v dobro človeka, je to za ljudi lahko samo dobro. Prav, jaz bom zdaj rekla, ta dialog je najbrž bil dober, to bodo presojali gledalci in gledalke, vsekako prav hvala, da ste si vzeli čas. Hvala tudi vam, na svidenje. Srečno, bodite z nami vsak ponedeljek ob 20. Lahko noč.